Posavski konj se je izoblikoval na osnovi avtohtonih populacij konj, ki so jih redili v porečju reke Save na obmejnem pasu med Slovenijo in Hrvaško. V Sloveniji predstavlja posavski konj le okrog 8% celotne populacije konj. V izvorno rodovniško knjigo je vključenih le okrog 650 plemenskih živali. Ponekod ga še uporabljajo pri delu na polju ali kot pomoč v gozdu. Velik del teh konj je namenjen vzreji klavnih žrebet, uporabljajo pa ga tudi v rekreativne namene, predvsem v vpregi. V osnovi je posavski konj delovni konj in spada v kategorijo hladnokrvnih konjev.